133 metrov danes v kvalifikacijah, bil je zelo dober, suveren, včeraj na 22. mestu. Dobre pogoje ima sedaj le Timi Zajc, ki je izjemen letalec. Ja, zelo, zelo uspešno v finalu se bo Timi Zajc boril za visoka mesta. 139 metrov, najboljša daljava te serije, ocene pa 4x19, 1x18,5, 8,5 točk odbitka in mislim, da bo v tem trenutku krepko prevzel vodstvo Timi. Timi Zajc za 9 točk pred Klimovom, tretji Alto, četrti Jelar, 14. Semenič. Ja, odlično je opravil Timi svoje delo. Čakamo pa šele na Laniška in Petra Prevca.